Buka žaluljka ali povešena buku po latinsko tudi Fago silvatica pendula je elegantna sorodnica navadne bukve. Ima več vrhov, ki pa se vsi po vrsti povešajo. Iz tega razloga je nastalo tudi starejše ime žaluljka. Kdor žaluje, ponavadi gleda v tla. Nima do tega, da bi zrl sogovornika, raje skriva pogled. Ko pa sami ugledamo buko žaluljko, dvignemo pogled. Če lastnik še poskrbi za enakomerno pristrežene spodnje veje, imamo pred sabo pravo lepotico s pažovsko frizuro. Tako fotogenična so le stara drevesa. In da drevo doseže to zrelost, potrebuje več kot 30 let. Ta primerek je star več kot 100 let. Za razvoj vsega potenciala potrebuje to drevo veliko prostora. Sadi se ga na sončne lege. Izjemna gosta krošnja vas bo po letnih mesecih zagotovo ščitila pred pripeko. Takrat vas ne bo zmočil niti rahel dež, saj bodo kaplje po gosti krošnje spozela na tla. Morda se bo kdo vprašal, zakaj neki lastnik te hiše sadi v drevo, katere lepote ni mogel sam uživati. Preprosto zato, da je naredil dobro delo, za seboj je pustil lepoto, da jo lahko občudujejo še naslednje generacije.